Kaj to je, so tile Leibach? Ne, to je pa nek umetnik internetni narisal. Aha. Gre za preplet zahoda in vzhoda. Vzhod je ta Čopič, nepravilen. Ja. Zahod je pa ta pravilen, racionalen del. Ja? Ja, tako si jaz tudi razlagam. Navadno so misli glih narobe. A res? Ja, bi rekel, ne, zato, Zahod je bil zmeraj racionalen, ne, in vzhod pa iracionalen v določenem smislu. Tako sem mislil. A to je, Vzhodnjaška je v principu ta Čopič. Aha. Kot tudi iz Japonske. Vertikalna. Tako, Aha, ja. tako. Zahod pa ta pravilen. Je bolj interesantna kot ona. No, dajmo začeti, da ne bova preveč to. Prav, hvala vam, Jože, ker ste si vzel čas. Ne, me veseli. Vse sva uredila, da imava midva zdaj tukaj čas, ja, da se lahko pogovoriva. Mene v bistvu zanima to področje, v katerem se mi nahajamo. Pa lahko rečem širše področje Balkana, ne pa njegova zgodovina. Ja. Pa če začneva čist na začetku, ne? Kakšna ljudstva so tukaj živela pred Slovani? Kako bi lahko opredelila nek začetek take zgodovine, ki je nam znana tega področja? Ja, a bi lahko tam začela? Ja, predvsem bi rekel, da so bili pomembni Iliri. Jaz mislim, da so Iliri pravzaprav še zmeraj Albanci. In tudi Kelti. Kelti so segali, so bili bolj v srednji Evropi, Avstrija, v srednji Evropi nasplošno, ampak so segali tudi v naš prostor. Tako da so tukaj se križali verjetno tile vplivi in mi gotovo imamo gene enih in drugih. Na kar so prišli seveda Rimljani, ki so pač zasedli cel prostor do Dunaja in tudi romanizirali seveda, prenesli svojo kulturo, najprej pogansko, potem krščansko in potem je šlo tako naprej. Po propadu rimskega cesarstva so vdrli, ampak že prej so vdrli najrazličnejša plemena, Goti, Visigoti, germanska plemena, Longobardi in tako dalje. In tudi gene teh gotovo imamo v sebi. In obenem tudi Slovani. So prišli Slovani, ki, kolikor jaz vem, so zasedli to področje pravzaprav brez boja. Ni bilo kakšnih posebnih konfliktov. Pozneje so se vneli konflikti med Slovani in Longobardi za Limes, ampak sam prihod teh slovanskih plemen in naselitev ni bila krvala, kako jaz razumem. A ni bilo področje zanimivo, da bi ga branili? Ne, meni se zdi, da je ta rimski imperij že bil tako strašno, mislim, šibek in nezmožen organizirati en upor pred to velikansko poplavo. Ne smemo pozabiti, da so se ta pač ljudstva, niso bili tako številni, ampak so bili bolj bojeviti, kako Rimljani. Ne? Torej, rimska kultura je bila v enem določenem smislu, imperij je bil v propadu. Z najrazličnejših razlogov. Ne? Ampak imperiji imajo to karakteristiko, da dosežejo en vrhunec in potem začnejo počasi prepadati. Meni se zdi, da zdaj živimo v takem trenutku. Zame, recimo, ameriški imperij propada. No, na vsak način. To se je zgodilo takrat, naši predniki so se naselili, ampak kot pravim, ko govorimo o naših prednikih, moram reči, da imamo še dosti drugih prednikov. Tako da jaz sem bil enkrat v veliki polemiki z temile, ki so pravili, da smo mi nasledniki Venetov in vseh teh ljudi, ki so takrat živeli v rimskem imperiju.
Ampak potem sem prišel do zaključka, da ne, da imajo tudi delno prav. Očitno je slovanski element bil močnejši in se je uveljavil, ker mi jasno govorimo en slovanski narod. Ampak je nemogoče, da bi se med sabo ne pomešali. Ne? In smo se pomešali tako, da smo torej rezultat vse tega križanja ljudi, verjetno tudi kakšne mongolske prednike imamo, ki so tudi vdirali v naš prostor. In to me pravzaprav veseli. Se mi zdi dobro, da imamo najrazličnejše gene v sebi. Recimo, ko sem zdaj pred nekaj leti bral, da imamo tudi neandertalce, sem bil zelo zadovoljen. Ja, je fajn, da imamo tudi te. Ja, sej z vidika evolucije je sigurno koristno, da so geni čim bolj premešani, da pride do čim različnih mutacij. Ne? Ja. Zato tudi incest je zelo nezdrav z vidika evolucije. Ne? Ja, absolutno. Mene zelo mika, da bi naredil enkrat si svojo sliko, gensko sliko, ker zdaj je mogoče to narediti. Ne? Stane relativno malo. Nisem imel še časa, da bi to uredil. Ja. Zakaj pa so Slovani se odločili migrirati? Kaj so bile razlogi za te migracije, toliko številne? Ja, to so bili, jaz mislim, da predvsem zaradi tega, ker so pritiskali na njo, so pritiskali na njo ta mongolska plemena, ki so z druge strani se širila, verjetno zaradi klimatskih razlogov. Morali so pač preživeti, morali so dobiti nove pašnike in so torej šli proti zahodu. In tako je prišlo do enega plaza. Začeli so se vsi premikati in seveda zanimivo je bilo tudi to, da je bil torej, kot pravim, tako vzhodni, kako zahodni imperij šibak in zelo privlačen. Seveda je bil bogat, je bil razvit, tukaj je bilo Sredozemsko morje, kultura in vse mogoče in tako so, in tudi bolj toplo, in ljudje so prihajali, so skušali dobiti si nove prostore za življenje. Kakšne običaje ali pa bolj me zanimajo verovanja so ta ljudstva imeli? V kaj so verjeli z vidika? Ja, o tem pravzaprav zelo malo vemo, zaradi tega, ker nimamo v bistvu kakšnih posebnih pisnih poročil, razen tega, ker so pustili eventualno bizantinski pisatelji ali zgodovinarji, ampak seveda tukaj je šlo, oni so interpretirali, kako so pač razumeli, tako da je težko povedati, kakšna je bila njihova mentaliteta, kakšna je bila njihova vera. Vsekako nekaj vemo, ne? Seveda, vezana je bila na te, bi rekel, naravne, torej na verstvo, ki je zelo močno povezano z naravo. In v določenem smislu mogoče podobna tudi grškemu verovanju. Ja, se pravi neke vrste politeizem? Ali... Ja, negotovo je bil politeizem. Čeprav, veste, politeizem je pravzaprav ena slika monoteizma. Jaz dosti hodim v Indijo. In vidim tam, kako je, torej tam je politeizem seveda strašno razširjen, oni imajo na 100,000 bogov, ampak v bistvu tisti, ki malo mislijo, se zavedajo, da je en sam bog. In da so ti različni bogovi samo manifestacije enega samega boga. Ne? Tako da... Verjetno imate hinduizem v mislih z vidika Indije, ne? Kako pa se... Hinduizem. Ja, hinduizem, govorimo o hinduizmu, ne? Ampak potem so tudi druga verstva. Ne glede na to, to je kot pravim, en bog je, ampak ta se manifestira na 1000 načinov. Ne? In tako da, po mojem,
isto drži tudi za ta rečemo, plemenska verovanja. Seveda je in potem je razliko od samega človeka, kako interpretira tega Boga. Prej sva prišla nekako do srednjega veka, se mi zdi. Ja. Bizantinsko cesarstvo. No, rečemo, ja. Pa če rečeva zdaj vpliv samega krščanstva na ta ljudstva, ne? A lahko to malo pokomentirava? Ja, krščanstvo je trajalo kar nekaj časa, seveda, da se je zakorenilo. To ni bilo tako enostavno. Vleklo se je skozi generacije. Po mojem je imelo en večji impakt, ko je, saj kar se tiče naš prostor, ko je tole karolinško cesarstvo, ki ga je ustanovil pač Karel Veliki v 9. stoletju, se širilo tudi v naš prostor in takrat je torej ta kultura oziroma cesarstvo je bilo močno povezano z katoliško cerkvijo in je v tem smislu tudi vplivalo seveda na ta ljudstva, na ta plemena. Prihajali so seveda tudi tile misionarji, predvsem irski misionarji, ker je zanimivo, zato ker na Irskem se je ustvarila v trenutku, ko je bila skoraj cela Evropa spet poganska, se je ustvarila ena enklava, kjer so praktično ostali krščani. No, in ti so spet začeli hoditi v Evropo, v srednjo Evropo in pokristanjevati pogane. Na kak način so pa to delali? Prosim? Na kak način so to počeli? Kako je to izgledalo? Misionarji pridejo v neko vas? Ja, so čisto enostavno prišli in so začeli ljudi učiti, prepričevati o svojem pogledu na svet in na Boga. Si ne morem predstavljati drugače. No, vsak način so. Mi smo sicer bili tudi vplivom Bizanca, zaradi Cirila in Metoda, ne, ki tudi ta vpliv je bil dokaj močan, spet misionarji, ta dva misionarja, ki sta prišla zato, da bosta pač pokristjanila deželo. Ne, je bil en proces, po mojem je bil en proces, ki je trajal dolgo časa. Elementi poganstva so se ohranili še v bistvu do danes. A res? Recimo? Ja, gledajte, sam Božič, recimo. Kaj je Božič? Božič je praznik zmagujočega sonca. Takrat se začne zima, ampak za zimo se začne tudi vzpon sonca. Dnevi se začnejo daljši. Od najkrajšega dneva, ki ga imamo, oprostite, včasih mi pride kakšna italijanska beseda, ki imamo pač decembra, kot decembra, od takrat sonce neha umirati in začenja ustajati. Dnevi se začenjajo počasi daljšati in to je treba poslaviti. Tudi, recimo, jaz mislim, vse te razsvetljave, ki jih imamo za Božič, niso toliko vezane na Kristusa. So vezane bolj, ne da bi se ljudje zavedali seveda, na to, da je treba soncu pomagati. Sonce, ki izgublja moč, mu je treba pomagati s svetlobo. Ne, in njim to počenjamo. Kako pa mislite, da je v samih teh spisih krščanskih prišlo do te zmesi v bistvu nekega starega poganskega verovanja in tega, da zdaj rečemo, Božji sin se je takrat rodil? Ja, to je bilo nezaogibno. To so bile stari običaji, stare navade, ki so bile v ljudeh zakorenjene, ker so pač povezane z
spremembami v letnem času. Ne? In jih odpraviti je bilo nemogoče, tako da je bilo treba na nje vezati krščanske simbole in krščanski pomen. Ne? Tako imamo recimo 15. avgusta, ko imamo Marijin praznik, je spet praznik poletja. Ne? In tako dalje, in tako dalje. A ni bil tudi egipčanski kralj sonca, Horus, tudi naj bi bil rojen? Egipčanski kralj sonca je bil Ra. Ra. Ja, mislim, to je, recimo, a vi veste, da so naši pirhi egipčanskega izvora? Ste slišal? Slišal sem, ampak nisem se nikoli poglobil. Lahko kar poveste. To je več kot toliko, tudi jaz sem znam povedati. Ampak tako sem bral, da so oni že imeli pirhe. Ker jasno je, da jajce je simbol življenja. Ker iz jajca se rodi piščanček. In vstajenje Jezusa je tudi neko novo življenje. Ne? Zaradi tega imamo tudi za veliko noč pirhe. Ne? Ja, zelo zanimivo. Zelo zanimivo. Kaj pa, če greva pol naprej od tega recimo prepleta krščanstva s temi verovanji pa narodi, pa potem greva čez srednji vek, pa novi vek, pa recimo, da bo enkrat prišla do te modernejše zgodovine, ali pa 20. stoletja. Kakšni dogodki so bili tukaj ključni za to področje? Ja, za nas predvsem to, da smo mi kot slovansko pleme bili vključeni v karolinški imperij. Kar to pomeni, da smo bili znotraj zahodne civilizacije. In to nas je odločilno zaznamovalo. To je en aspekt. Drugi aspekt je, če gremo naprej, to, da smo potem prišli pod Habsburško monarhijo, spet, kar je še potrdilo našo vezanost na Srednjo Evropo in na Zahod. Eden od odločilnih trenutkov v zgodovini tega časa je bila po mojem uvedba tiskane knjige, Gutenberg. Gutenberg je za nas izredno pomemben, zaradi tega, ker če ne bi bilo tiskane knjige, si je težko predstavljati uspeh protestantizma, kajti Luther je gradil pravzaprav svojo tezo, svoje videnje na cerkev in na vero, na tem, da ima vsak človek pravico brati Biblijo. V preteklosti Biblije niso smeli brati. Kako so v preteklosti poznali ali kako so jim razlagali razne zgodbe iz Biblije? S tem, da so poslikali cerkve. Če greste, recimo, zame je najbolj zgovorna v tem smislu bazilika svetega Marka v Benetkah. Tam je cela Biblija v mozaikih. In na ta način so preprosili ljudje pravzaprav razumeli, o čem se pravzaprav govori. No, ampak zdaj je pa prišlo do tega velikanske spremembe, da je Luther zahteval, da mora vsak človek brati Biblijo in jo interpretirati po svoje in priti do Boga na svoj način. In v tem smislu je to, kot pravim, širjenje tiska za nas kot narod bilo zelo pomembno, ker smo dobili s Trubarjem prvo Biblijo. Smo bili zelo skotni v bistvu. Predstavljate si, recimo, Furlani, ki so naši sosedi, so dobili Biblijo šele zdaj pred kratkim v svojem jeziku. Medtem ko pa mi smo jo dobili že
takrat, v 16. na začetku, prvi polovici 16. stoletja in je tako, to po mojem v naši zgodovini zelo pomembno. Jaz mislim, da je ta protestantska izkušnja pustila večjo sled v naši zgodovini, kako si mi predstavljamo. Zaradi tega, ker nam je vendarle dala eno določeno odpornost, upornost, ki je pomembna za en narod. Ta upornost je ostala nekje podtalna, ampak je živela. Ko je bilo treba, je prišla na dan. Kaj točno mislite s tem upornost? Upornost? Ja, najprej protestantski upor proti cerkvi. In potem upor proti fevdalcem. Kasneje, ampak to je trajalo zelo dolgo časa, pozneje, to se je manifestiralo predvsem v 20. stoletju. V prvi polovici 20. stoletja smo mi, potem, ko smo bili praktično razkosani, po prvi svetovni vojni, je bil naš narod resnično tako brez usmiljena razkosan, kako malo kateri. Takrat smo se mi začeli upirati. Mi smo odkrili en element, eno vrednoto upora, ki se nismo zavedali. In mislim, da je to v naši zgodovini in v naši zavesti en preobrat, en zelo pomemben preobrat, ki nas je ustvaril kot narod pravzaprav. To se je zgodilo najprej na Primorskem s Tigrom proti fašizmu in kasneje s partizanskim gibanjem, seveda. Kaj pa recimo Otomansko cesarstvo pa vpliv te druge religije, ki pride na to področje? Druga večja, taka močna? Jaz mislim, da Otomansko cesarstvo pravzaprav je bilo za nas predvsem ena velika nevarnost. Ker oni so, potem ko so se razširili na Balkan, zasedli najprej Srbijo, še prej Bolgarijo, torej te balkanske dežele, na to proti koncu 16. stoletja tudi Bosno in Hercegovino in so si tam ustanovili eno postojanko, ki je bila izredno važna za udiranje naprej v naš prostor in proti Donavi. Oni so potem, Turki so zasedli praktično skoraj celo Madžarsko, šli na začetku 16. stoletja pod Sulejmanom Veličastnim, so šli do Dunaja, tako da so postali resnično ena velika nevarnost in so organizirali iz Bosne stalne roparske pohode med koncem 15. drugi polovici 15. stoletja in 16. stoletju smo mi imeli stalno to nevarnost turških plenitev, ki so bile traumatične. Habsburško cesarstvo dolgo časa ni moglo se braniti, potem so ustanovili seveda tole vojno krajino, ki je bila kako en pas, oboroženi pas proti Turkom, ampak dolgo časa je bil ta prostor precej odprt. Ljudje so bili prepuščeni samim sebi in to je zelo pustilo eno veliko sled v naši zgodovini, v naši ljudski pesmi recimo, je tega še kar precej. Ampak da bi potem bil kakšen poseben, bi rekel, pozitiven vpliv, pa jaz ga ne poznam. Čeprav Otomansko cesarstvo je imelo tudi zelo plemenite in pomembne rečemo plati. Recimo tam je bila večja toleranca do različnosti ver, kako na Zahodu. Turški sultan se je čutil, bi rekel,
poklicanega, da ne samo da ščiti muslimane, ampak tudi žide, tudi kristjane, kajti vsi ti so bili ljudje Biblije, oziroma ljudje knjige, ne? Mohamed o njih eksplicitno govori. Tako da je torej v tem smislu bila tam v enem določenem smislu, seveda, je bila toleranca, verska toleranca bolj močna, kako na Zahodu. Ne? In sploh, mislim, kulturno življenje je bilo na višku. Če vi pogledate, recimo, kakšne arhitekture so oni ustvarili v tistem trenutku. Če greste v Carigrad, je nekaj čudovitega. Jaz, ko sem bil tam, se mi je zdelo, sem mislil, ampak to je pravzaprav, so bili arhitekti, ki so bili tako nadarjeni, kako Michelangelo. Ja. V center sveta je bilo to mesto takrat, ne? Kako? Zares. Center sveta je bilo to mesto. Ja. Zares takrat, ne? Prav ta preplet med postojanka med Azijo pa Evropo, ne? Tako mogočno mesto. Zelo pomembno in plodno. Ampak potem je pa to cesarstvo začelo propadati, ne? Se je zaprlo v same vase v bistvu in kar najbolj pomembno je to, da se ni znalo razviti. Mi na Zahodu smo dosegli nekaj, kar oni niso. Namreč to, da smo šli v našem poznavanju življenja in vesolja naprej. Smo se razvili tudi v polemiki s cerkvijo. Oni v polemiki z religijo niso šli. V polemiko z religijo niso šli. So bile seveda sekte in vse različnejša gibanja, ampak mislim, tukaj je pri nas nenadoma prišla ta zavest, da je človek center vesolja. In to se je zgodilo v 16. stoletju. Razsvetljenstvo? Kako posebej? Razsvetljenstvo? Ja, to razsvetljenstvo poznaje. Humanizem. Renesansa, humanizem, zavest, tudi zavest, da Zemlja ni center vesolja. Ne? Da najprej so mislili, da je Sonce, potem, ampak na vsak način ne več Zemlja. In potem, istočasno, ne več rečemo Bog, ampak človek. Ne? In vrednote, ki jih ima človek. Ne? To je en preskok, neverjeten, ki je dalo zagon naše kulture. Ne? Če je Zahod takšen, kakršen je, in če je prišel do te stopnje, ampak zdaj se bojim, da smo v enem trenutku revolucije, ko ne vemo, kako se bo to končalo, ali v dobrem, ali v slabem. So tudi elementi, bi rekel, nevarnosti, ki so prisotne v naši stvarnosti. Vsekakor, ta razvoj je bil takrat eksploziven in je zelo zaznamoval našo zgodovino in naš razvoj. A mislite, da je zelo pomembna bila ideja ločevanja cerkve in države, ki smo jo nekako na Zahodu uspeli skreirati, pa ji sledita, ne? In potem pride tudi do znanosti in cerkev manj posega v znanost, ne? Medtem ko na vzhodu ali pa v islamskem svetu je to zelo prepojen skupaj. Ja, bez dvoma, to je fundamentalno, da nismo vezani na eno dogmo, ampak da je vse odprto in da lahko raziskujemo brez strahu, da bomo šli proti razlagi, kakšno daje recimo Biblija ali Koran ali katerakoli druga sveta knjiga. A bi mi lahko malo več povedali, vi ste tudi strokovnjak za področje Sredozemlja, ne? Če se ne motim. Ja. Če bi mi malo lahko povedali o križarskih vojnah, ker zdaj sva govorila mogoče o temu trku kultur oziroma dveh religij med sabo, dveh različnih idej. Ja.
Pa če bi lahko povedali, kaj je to bilo, zakaj je do tega prišlo? Zakaj je do tega prišlo, je pač predvsem vezano po mojem z odkrivanjem antične kulture, ki se je začela predvsem v Italiji, seveda. Ljudje, mislim intelektualci, so odkrivali in brali latinske tekste in so začeli razumevati, da je še ena druga interpretacija življenja, vesolja, kakor jo uči cerkev. In tukaj je prišlo do enega konflikta, ki je bil pomemben. Ta konflikt se je včasih potem razvil v reformo in v protestantizem. Včasih pa je ostal tudi znotraj cerkve. Recimo Erasem Rotterdamski ni bil heretik. Ni bil heretik. Je ostal znotraj cerkve, ampak je vendarle odkril človeka. In nujo, da človek s svojo pametjo in s svojim razumom intervenira v razlago vsega tega okolja, v katerem živi. Tako da meni se zdi to bistveno. Ta proces je trajal seveda dolgo časa. O katerem stoletju govoriva? Sedaj govoriva predvsem o 15. stoletju, predvsem pa 16. seveda. 16. stoletje je osrednjega pomena, ampak tudi 17. stoletje in potem, ko pridemo pa v iluminizem, v razsvetljenstvo, je pa še bolj poudarjena ta racionalnost, torej zmožnost in potreba človeka, da raziskuje in interpretira stvarnost z lučjo svojega razuma. To je po mojem fundamentalno in da je človek v bistvu ne samo v centru vesolja, temveč da je v svojih socialnih odnosih enak vsakemu drugemu človeku. Torej, mislim, dejstvo, da so vsi ljudje enaki. To je, mislim, tako strašno revolucionarno, da je težko povedati še danes. Ne vem, kako bomo to uveljavili. Zaenkrat se mi zdi, da gre smer gre v drugo, razvoj gre v drugo smer. Sam gledajte, kako se danes dogaja neverjeten pojav, da imamo ogromne bogataše, ki s svojimi sredstvi lahko počnejo, kar hočejo in se začenjajo pravzaprav razlikovati od ostalih ljudi. To bo šlo tako naprej, recimo Harari to pravi, zdaj sem bral pred kratkim 3. knjigo njegovo, ni tako dobra kot prve, druge, vsaj kar se mene tiče. To je taka ima goloba gor na platnici? Ne, ima eno oko ima na platnici. Aha, izzivi za 21. stoletje. Ja, to je ta 3. Potem je še 4., ki je nisem še bral. Ampak v tej 3. pravi, da kaj se bo zgodilo? Medicina, biologija bo šla tako naprej, da bodo ljudje zelo podaljšali življenje, še ne celo postali nesmrtni. Ampak kdo si bo lahko to privoščil? To si bodo privoščili samo tisti, ki bodo imeli sredstva. Vso ostalo prebivalstvo planeta bo v kategoriji B. In torej se napoveduje ena razlika med tistimi, ki bodo imeli, in tisti,
ki bodo imeli manj ali ne bodo imeli. Ne? Marx je to nekako že napovedoval, ne? Je rekel, človeštvo je kako en krožnik in iz tega krožnika se dviga potem ena špica kapitalistov. Ena majhna skupina ljudi, ki ima, medtem ko drugi nimajo. Med tiste, ki nimajo, smo mi vsi. Razen tehle neskončno bogatih in po mojem tudi nesramnih milijarderjev. V bistvu je to, sem že slišal ta argument od Hararija pa od mnogih drugih, ampak jaz bi rekel, da kar jaz opažam trenuten razvoj pa dostop do določenih tehnologij, je to najbolj demokratičen dostop, kakor je kadarkoli v zgodovini bil. Recimo sam primer, ne? Najboljši možen telefon, najbogatejši človek in jaz imava isti model. To ja. Potem drugi primer je, prej sva govorila malo o umetni inteligenci, pa o teh modelih umetne inteligence, to so jezikovni modeli. Najbogatejši človek na svetu ima dostop do istega modela umetne inteligence, kot ga imam jaz. Ne? In to nikoli prej v zgodovini ni bilo tako, ne? To je popolnoma res. Jaz mislim, da smo pravzaprav, kot pa v tem trenutku, smo na eni stopni, zgodovinski stopni, kakršne človeštvo nikoli ni doživelo. In to me zelo veseli. Mislim, ker je zanimivo živeti v takem času, v takem izrednem času prehoda. Ne? Ampak, kot sem že poudaril, eksistirajo nevarnosti. Kajti, mi imamo isti telefon, kot recimo Musk. Toda Musk preko teh telefonov ne se lahko nadzoruje. Mi pa njega ne. S tem telefonom mi povemo vse, kar počenjamo in delamo. In kje smo. Jaz in vi ne moramo nadzorovati drugih. Medtem ko tile, ki imajo sredstva, in ki imajo podjetja, ki se bavijo s tem, pa so res gospodari v določenem smislu naših usod. Če ne bomo znali tega rešiti, po mojem bo zelo nevarno. Ja, se strinjam s tem. Za križarske vojne sem vas vprašal. Križarske? Ja, križarske vojne, gledajte, so bile z enega zornega kota en zločin. Z drugega zornega kota pa za nas, za Zahod, zelo pomembne. Ukoliko smo prišli v kontakt z tem arabskim svetom in od njega marsikaj pridobili tudi. Tako da smo se oplodili. Kako vsaka vojna, navadno se pravi, vojna je pač nekaj groznega, ne prinaša nič tukaj kako smrt. Ne, prinaša tudi spremembe. Pozdrav tega, ker je tako violentna, tako napadalna, tako krvava, tako grozna, ne? Ampak prinaša spremembe. Recimo prva svetovna vojna, samo pomislite, kako je spremenila vlogo žensk. Brez prve svetovne vojne ne vem, kako bi se razvijalo žensko vprašanje. No, na vsak način. Torej, te križarske vojne so nam nekaj prinesle, nekaj dale, pozitivnega, ampak z druge strani seveda so bile uničevalne in so povzročile, so razvile en konflikt z islamskim svetom, ki ga še danes nismo premostili. Muslimani, oni ne pozabijo na križarske vojne. Oziroma nam vedno znova očitajo. Ker mi smo bili v bistvu napadalci. V prepričanju, da gremo osvobajati Kristusov grob, ne? Ampak se nismo zavedali, da osvobajati Kristusov grob z nasiljem je proti Kristusu.
nasilje ni ena krščanska vrednota in nikoli ne bo. Zakaj pa je a greva lahko malo bolj v detalje prvih križarskih vojn, pa potem pol naslednjih? Mislim, jaz teh zadev nisem nikoli študiral, poznam zelo površno, tako kot tisti, ki so nekaj brali o teh zadevah ali karkoli. Je bil en trenutek ekspanzije, ki je zelo interesantna. Se sprašujem, zakaj je pravzaprav se zgodil, ampak z druge strani bi dobil razlago v tem, da je bila vera v tistem času tako močna, tako prisotna v življenju ljudi, da je misel iti osvobajati svete kraje zares užgala fantazijo množic. Z druge strani seveda je treba tudi vse to upoštev avanturo, ki je tipična za nas ljudi. Mi ljudje se razlikujemo od živali tudi zaradi tega, ker ljubimo tveganje, ker nam je všeč iskati nekaj novega. In si lahko predstavljam, mislite recimo ti kmetje ali pa tudi vitezi ali plemstvo tako dalje, tam zakopani v svoje kraje, tako to je bil v daljne kraje. Daljne kraje, zanimive, eksotične. To je kako danes, ko gremo kot turisti okoli po svetu. Pa tudi med prvo svetovno vojno je bil močen ta vpliv te avanture. Vse na začetku, ja. Potem so razumeli, da je ta avantura zelo krvava, ampak recimo avgusta 1914, ko je prišlo do teh naborov in tako dalje. Ljudje so šli pojoč na nabor in torej je bila ena sprememba, ena zanimiva dogodivščina. Potem se je tista dogodivščina spremenila seveda v eno moro in eno krvavo zgodbo. A mislite, da je to inherentno zapečen v nas, da nas zelo privlačijo skupine, v katero se mi to damo? Lahko je to narodna pripadnost, lahko je to verska pripadnost in potem, potem gremo v vlogo heroja. Ja. Točno. Na drugi strani imamo sovražnika in potem se to... Ja, jaz mislim, da je to zelo tipično še danes za našo kulturo. Samo gledajte, recimo, kako smo pod vplivom propagande glede ukrajinske vojne, da je tukaj ena osvobodilna vojna. Da gre za zaščito demokracije, vseh naših zahodnih vrednot proti enemu Putinu, ki so ga stilizirali kako enega Hitlerja. Ali še nekaj zelo slabšega. Tako da je ta moment zelo prisoten in mi se pustimo zavesti od te propagande. Saj mene za prvi povesti ni zavedla. Sem zelo kritičen do Amerike in do Zahoda, do Zahodne Evrope, ki si koplje sama sebi jamo. Ampak je to dejstvo je pomembno. Zdaj, če sva recimo v 19. stoletju ali pa pred prvo svetovno vojno, ko se na tem območju začnejo neke take narodne zavesti užigati, ne? Ja, seveda, to je bil en močen element združevanja med ljudmi, nacionalna zavest. Pomislite, kako je bila občutena slovenska nacionalna zavest. Slovenec sem je mati ideala.
ne, in tako dalje. Ali pa mali dar daj narodu na oltar, v tem smislu. Torej, povezanost med nacionalno zavestjo in religijo je bila zelo močna. Ne? Sej, recimo, naša katoliška cerkev v tistem času je kaj pravila, pa tudi pozneje, ti si Slovenec, samo ukoliko si tudi kristjan. Ne? Če si kristjan, si Slovenec. Tisti, ki niso kristjani, niso Slovenci, so odpadniki. In so še bolj nevarni, kako drugi, kako tujci, rečemo. Pa zdaj greva recimo do Prve svetovne vojne, Ja. pa začetka. Pa kje smo mi bili kot narod uvrščeni, pa kako se je vse to pol čez vojno? Mi, veste, mi smo bili ena, da rečem po francosko, quantité négligeable. Pomeni, da nismo nič pomenili. Nismo nič pomenili. Kot subjekt v bistvu nismo niti bili. Ne, zaradi tega, ker naš narod je bil razdeljen med različne lende, pokrajine, Habsburške monarhije, smo sicer bili priznani kot etnična identiteta, ampak recimo, če vi berete, če vi gledate naslove avstrijskega cesarja, on je imel 1 kilometer dolge naslove, ampak med temi naslovi ni Slovenije. Kaj rečete naslovi? Kaj mislite z naslovi? Cesarski naslovi, plemiški naslovi. Aha, nazivi. A vi poznate ceremonijo pokopa Habsburškega cesarja? Kako se odvija? Ne. Verjetno tudi naši poslušalci ne vejo, zato bom povedal, ker je zanimivo. Namreč, najprej je seveda ena maša v cerkvi svetega Štefana, v katedrali svetega Štefana, potem pa grejo v franciskansko cerkev, kjer je tako imenovano Kaisergruft, cesarska grobnica. Ne, to je precej blizu, če poznate Dunaj. No, gre ta procesija do tja, pridejo do tja in vrata cerkve so zaprta. In tale, ki vodi sprevod, potrka na vrata, z one strani se sliši, kdo trka, se vpraša nekdo, kdo trka. On reče, jaz, avstrijski cesar, kralj Mađarske, kralj Češke, kralj Hrvaške, to ono tretje, torej neskončno dolgo naslovov. Med temi naslovi slovenskega naslova ni. Potem še enkrat potrka in oni od znotraj reče, ga ne poznam, te ne poznam. Na kar ta še vedno enkrat potrka, spet kdo je, in tale voditelj, oziroma ta interpret mrtvega cesarja, pove krajši naslov, ker sta existirala en daljši naslov in en krajši naslov. Spet te ne poznam. In potem na koncu še tretjič, kdo je en ubogi grešnik. In takrat se vrata odprejo. Ne? Torej, mi v teh naslovih nas ni bilo. Nismo existirali. In torej, naš pomen v kontekstu Habsburške monarhije je bil zelo skromen. Zelo skromen. Koliko smo imeli vpliva v tem jugoslovanskem klubu, v parlamentu, Dunajskem parlamentu, ampak mislim, vse skupaj je bilo precej nepomembno. Se pravi, jezik smo imeli, to je pa to, ali kako?
Kako pa se? Jezik smo imeli svoj? To pa je zanimivo, da je ustava je predvidevala, je torej tudi naš jezik prepoznavala, ne, in v bistvu vi veste, da v Avstriji, ne na Madžarskem, ampak v Avstriji, so bili vsi, ni bilo uradnega jezika. Nemški jezik ni bil uraden, je bil najbolj pomemben, ne, pri nas recimo na Primorskem italijanski, ampak uradnega jezika v bistvu ni bilo. Ne, vsi jeziki so bili enakopravni na papirju. Ampak na ta način zaradi tega so tudi pač naši intelektualci začeli zahtevati, da to v uradovanje, v urade in tako dalje, da se vključuje tudi naš jezik. Ne? In to je bila ena dolga, in v šole seveda, to je bila ena zelo dolga in težka borba. In prva svetovna vojna se odvije, Avstro-Ogrska je poraženka, razpade. Avstrija razpada, že leta 16 so nekako vedeli, ali že prej. Mislim, že leta 15 so razumeli, da verjetno Avstrija ne bo preživela. A res? Ja. A so vedeli, da bojo vojno izgubili? Da bodo izgubili vojno. A res? Ja. In moram reči, da ko sem se jaz tega zavedel, sem bil prav zadovoljen, da je Franz Jožef pred svojo smrtjo razumel, kakšno napako je naredil, da je pač napadel Srbijo. Ker je sam uničil svojo dinastijo. Ne? In je prav dobro, da je to on razumel, če je razumel, seveda. Mislim, da je bil... Javno je to izrazil. Tega ne, seveda ne. Ampak to, recimo, jaz sem bral zapise enega pomembnega diplomata Dunajskega, ki je dnevnik. Ne? Iz tistega dnevnika se da razbrati, da v teh krogih so nekako razumeli, da je vojna izgubljena. Ja. Ne? Tudi zaradi tega, ker konec koncev ne smemo pozabiti na fronti v Galiciji so naši ljudje Trumala dezertirali. Na rusko stran. Ne? Avstro-Ogrska razpade? Ja. Kaj se pa potem zgodi? Takrat se zgodi to, da mi, pozor tega, ker smo tako zelo malo pomenili, smo postali plen velikih sil. Nobeden nas ni podporil. Mi smo dosti računali na Wilsona, ki je rekel, ki prvič ni priznal tajnega pakta, londonskega tajnega pakta in nobenih drugih tajnih paktov, torej zato za njega niso veljali. Tajni pakt, ta londonski tajni pakt iz leta 1915 je obljubljal Italiji velike dele našega ozemlja, pa tudi Dalmacijo, Južno-Tirolsko in tako dalje. Mi smo verjeli, da bo ta pravica samo odločbe narodov, ki je razglašal Wilson, bila udejanjena, ampak v resnici to ni bilo udejanjeno. In tako smo pač se je zgodilo, da so če so enostavno razkosali. En del je prišel, se je rešil tako rekoč pod Srbijo, Koroško smo zgubili, Primorsko še bolj, tako da je izgledalo, da od nas kot etnične identitete bo zelo malo ostalo. In ne vem, kako bi se, če bi šlo to naprej, če bi mi dva danes še govorila slovensko tukaj, po mojem zelo težko. Ne vem, če bi se ohranili, ker pritisk bi bil močen. Na Primorskem bi govorili verjetno italijansko.
ker mislim se desetletja in desetletja upirati enemu po raznavadovanju ni tako enostavno, če ga vodi država. Ne? No, na vsak način, tistem trenutku smo torej bili praktično na psu, ampak, kot pravim, prav v tistem trenutku je prišlo do te volje do odpora. In ta volja do odpora je potem zgradila naš narod. Mi smo bili prej z kulturnega zornega kota že precej razviti in samozavestni, ampak jaz mislim, da, kako je grozno to povedati, ampak je narod, ki se ne zna boriti za svoj obstoj, ni vreden, da obstaja. In nima možnosti, da obstaja. Posebno v takih razlogih, kako je bil pač naš. Jaz recimo, drugi manjši narodi v Evropi se tudi niso, Bog ve kako borili, Holandci, Danci, pa tudi Čehi, recimo. Tako da jaz imam recimo enega dobrega danskega prijatelja, včasih govorimo o teh zadevah in pravim, razlika med nami in njimi je ta. Oni imajo za sabo najstarejšo kraljevino v Evropi. To je eno tradicijo države, ki je mi absolutno nismo imeli. In se niso borili, oziroma so pravzaprav nekateri tudi sodelovali za Nemci. Ampak so ostali zaradi tega, ker so imeli to veliko tradicijo. Mi vsega tega nismo imeli. Tako da je bilo treba si ustvariti svojo tradicijo. Prvi danes, ko sem prihajal k vam, me je vprašal taksist, če sem videl pogovor možine z ne vem kom, z enim zgodovinarjem, o Dražuški bitki. In taksist me vprašal, kaj pa vi mislite, me je spoznal, da sem pač zgodovinar, kaj pa vi mislite o tej Dražuški bitvi? Ja, ta Dražuška bitva je bila en poraz. Ampak kot naložba za bodočnost pa je bila strašno pomembna za nas. Zaradi tega, ker smo bili edini, ki smo se takrat, ko so bili Nemci najbolj močni, ali izgledalo, da so najbolj močni, so že doživeli poraz pod Moskvo, hvala Bogu. Ampak na vsak način, takrat smo se mi na območju Tretjega rajha edini uprli. Za tiste reveže, za tiste partizane, za tiste je bilo to ena grozna tragedija. Ampak v naši zgodovini in v naši zavesti pa je to en velik moment. Kot simbol tega upora. Kot simbol upora. Proti nekomu, ki je močnejši, večji. Ki je 1000-krat močnejši od tebe. Ja. Kako se je pa možno bilo po prvi svetovni vojni nekako povezati pa upreti pa svojo nekako državo oziroma kraljevino vzpostaviti? To je kot pa ta upor je predvsem rastel na Primorskem, je bil več ali manj avtonomen, čeprav ne moramo reči, da bi tudi kraljevina Jugoslavija ne vplivala na kakšen način. Ampak jaz mislim ne toliko na te, ki so šli prav z orožjem v roki proti fašizmu, temveč recimo so pomagali, kraljevina Jugoslavija je pomagala finančno našim duhovnikom, ki so drugače upirali. Oni so ustanovili društvo svetega Pavla, svečenikov svetega Pavla, ki je zastavilo eno pomembno kulturno akcijo, da je ohranjala slovensko zavest in mislim kulturo in jezik in tako dalje. No, to so tudi dobili eno določeno finančno pomoč. Tako da torej
ena ves je bila, ne, ampak več kot toliko si Jugoslavija tudi ni mogla privoščiti, ker so se pošteno bali fašistične Italije, ne, ki je bila v resnici takrat zelo, zelo nevarna. Kje pa je sploh ideja prišla tega, da Jugoslavija obstaja ali pa da se jugoslovanski narodi povežejo med sabo? A je to zelo stara ideja bila, ki je takrat... Ne, prav stara ni bila, ampak recimo je začela rasti po letu 1848 v tem odkrivanju slovanskega sveta. Ne? To odkrivanje slovanskega sveta je tipično za 19. stoletje. Najprej že v prvi polovici so bili predvsem kakšni Čehi, Slovaki, pa tudi recimo Ljudevit Gaj in tako dalje, pa tudi naš Prešeren konec koncev, ne smemo pozabiti, kako on reče v Krstu pri Savici, največ sveta otrokom sliši slave. Ne, to je ena velika ideja te veličine slovanskega sveta, ki ti daje korajžo, ti, ki si majhen, ti daje korajžo, da nekako preživiš. No, to je potem šlo naprej. Se je potem razvilo v jugoslovansko idejo, torej v idejo povezovanja z južnimi Slovani. Mi smo mislili, pravzaprav, veste, naši intelektualci so računali dosti tudi na Bolgare. Ne, še, kolikor jaz vem, pravzaprav, še bolj potem, ko je prišlo do ustanovitve Jugoslavije, so oni upali, da se bodo prej slej pridružili tudi Bolgari in da bo s tem tudi vpliv Srbije se zmanjšal. Ja. Ne? Zakaj pa ni prišlo do tega? Ne, ni bilo podolgo, ampak v začetku 20 let so zagovarjali to tezo. Ne? V imenu jugoslovanstva. Ne? No, na vsak način, kaj se hoče povedati, ta ideja je rasla, najprej pravzaprav ne povezavi z Srbijo, temveč združitev južnih Slovanov znotraj Habsburške monarhije. Tako imenovani trializem. Ne? Poleg tako imenovane cisletanije in transletanije, ne? To sta bili dve polovici Habsburške monarhije, z ene strani Avstrija, z druge strani Mačarstva, da bi nastala še ena tretja Jugoslavija. Ne? Ki bi se eventualno tudi povezala potem z Čehi in torej, da bi ustanovili to združbo, ne, ki je bila zelo perspektivna, ne, zaradi tega, ker Čehi so takrat zelo, zelo napredovali. Ne. Mi, Slovenci, po svoje tudi, predvsem, kar se tiče kulture, tudi gospodarstvo je nekje raslo, Hrvati prav tako, ne, in torej, da bi tukaj prišla se ustanovila ena enota, ki bi spremenila vsebino Habsburške monarhije in jo spremenila resnično v eno konfederacijo ali v federacijo. Ne. To se seveda ni zgodilo, tako da je potem prišlo do tiste Jugoslavije, ki je bila ustanovljena 1. decembra 1918, ki je bila v bistvu ena prevara. Zaradi tega, ker naši predstavniki, mislim, tako na Hrvate, kako na Slovence, so upali, da res gredo v eno federacijo, kjer bodo enakopravni za Srbi. Srbi pa niso mislili tako. Srbi so se čutili zmagovalci. Ne? Zmagovalci, po mojem, so bili zelo, bi rekel, sem bila bolj na papirju, kako v resnici. Ne? Ampak res pa je, da so se res borili in so zmagali s pomočjo, recimo na Solunski fronti so pomagali Francozi. Ne? Na vsak način,
so se čutili zmagovalci in še zdaleč niso bili pripravljeni deliti te zmage za nami. Ne? In tukaj je bila, mislim, eno veliko razočaranje in s tem tudi spopad Jugoslavije. Ne? Tudi tako prva, kot druga Jugoslavija je popadla zaradi tega, ker ni znala rešiti teh medetičnih odnosov. To pa seveda ni bilo tako enostavno, ker so obstojali takšne ogromne razlike v mentaliteti, v kulturi, v zgodovini, v verstvu in tako dalje. Ne? Torej, da mislim, ohraniti Jugoslavijo pri življenju je bilo po mojem nemogoče. Kera razlika pa mislite, da je bila najbolj dramatična, najtežja za premostiti? A je to neka verska razlika med temi narodi? Ja, jaz mislim bolj ekonomska. Namreč, da seveda verska razlika je zelo pomembna, ampak tudi mislim zgodovinska in vsa tradicija. Ampak po mojem, če bi Jugoslavija, tukaj sedaj govorimo o socialistični Jugoslaviji, če bi socialistična Jugoslavija bila ekonomsko razvita in zmožna zagotoviti vsem enakopravno gospodarsko življenje, bi ostala. To se pa ni zgodilo. Razkorak med recimo Slovenijo in tako imenovanimi južnimi brati, namesto da bi se zmanjšal, se je stalno večal. To je bil en velik manko naših komunistov. Oni so vedno trdili, po pravici so trdili, da je treba na globalni ravni, je treba spremeniti, premostiti ta gap, to vrzel med bogatim severom in ubožnim jugom. Ne? Sami pa niso znali rešiti vrzeli med našim bogatim severom, Slovenijo in delno Hrvaško in jugom. Ne? Tega niso znali. Niso znali zaradi tega, ker čisto enostavno so bili na oblasti komunisti in brez demokracije enega pametnega razvoja ni mogoče doseči. Če nisi Kitajec, seveda. Kitajci znajo drugače upravljati. Zaenkrat se tako kaže, ampak zgodovina teče naprej. Tam se je posvečilo, tudi brez demokracije. Ja, a mislite pol... Koliko časa bo potajalo, je vprašanje, ne? Ja, ker zdaj se že kažejo neke razpoke tega sistema. Bolj ko bo blagostanje se večalo, se bo večala tudi buržoazija, meščanstvo in s tem raznolikost idej in konfliktnost notranje situacije. In nove želje po svobodi. In nove želje. Čeprav seveda, jaz vedno trdim, mi ne moramo usiljevati našega tipa demokracije ljudem, ki imajo drugačno kulturno tradicijo. Demokracija je naš izum Zahoda. Mi smo jo razvili in sloni na vsem tistem, kar smo ustvarjali skozi tisočletja. Oni so ustvarjali drugačno družbo, ki zgleda zelo dobro funkcionira. Ja, tukaj je problem, ker ljudi ne moramo vprašati, a si želijo tako družbo. To je vedno problem. Ampak brez dvoma, po mojem, se že in se bodo pač pojavljale ideje, ki težijo k temu, da k večjemu pluralizmu idej, misli, večji svobodi. To, kar ste rekli za ekonomsko neenakost, pa ekonomske razlike znotraj ene entitete, a potem mislite, da ima Evropska unija kot projekt podoben problem?
ker znotraj Evropske unije imamo velike razlike, ekonomske, ogromne, in med krizo 2008-2009 se je to močno čutilo. Ne? Imeli smo Španijo, Grčijo, Nemci so rekli, zakaj bi mi plačevali za grehe nekih ljudi, ki so drugačni. Dejstvo je, da jaz bom povedal, da sem jaz dokaj skeptičen do tega širjenja Evropske unije, dokler na dežele, na države, ki niso zrele, ki ne spadajo nekako zraven. Ekonomsko mislite? Ja, mislim, recimo, ne vem, Bolgarijo, se povedi tudi Hrvaško. Zdaj se toliko govori, moramo Balkan, to mislim, Bosno, Srbijo, ampak so te enote zrele za Evropsko unijo? Jaz mislim, da niso. Ne, tako da je ta politika, se moramo širiti, dokler ni pogojev za to, ne pelje nikamor, oziroma samo slabi v bistvu unijo. Ne? In zdaj se dogaja, da je sama Nemčija v veliki krizi. Ne? Ampak to je vezano, zame je to vezano z ukrajinsko vojno. Ne, zaradi tega, ker Nemci so se izkopali sami grob v tem smislu, da so se odpovedali poceni gorivom, energetskim jedrsko energijo imate v mislih? Ja, jaz mislim, da je v glavnem razlog za to krizo v tem. In sedaj se še hvalijo, hvala Bogu, da smo se rešili Rusov, zdaj smo pa odvisni od Američanov, ampak moramo Američanom seveda, tega pa ne povejo, moramo plačati plin 3-krat, 4-krat, pa 10-krat toliko, kako smo plačevali Rusom. Ne glede na celotna tale izmišljena ideja, da so Rusi tako nevarni in da Rusi nameravajo zasesti, zavojevati celo Evropo. To me spominja na efekt domino, o katerem so govorili v času Vietnamske vojne. Se spomnite? Takrat je bila teza, če ne ustavimo komunizma v Vietnamu, bo zajel celo Azijo. Ne? To je bila ena izmišljotina. In danes je ista izmišljotina, če Putina ne ustavimo, bo praktično šel naprej, najprej bo vzel Ukrajino, potem Moldavijo, potem Baltske republike, potem Poljsko in bo šel naprej, noben ga ne bo ustavil. Putin tega nikoli ni rekel. In jaz ne vem, če lahko to dokažejo. Oziroma, mislim, se 100% pripričal, da ne more dokazati. Ljudje zgleda, da se pustijo prepričati. Jaz mislim, da ljudje velikokrat rišejo vzporednice z začetkom druge svetovne vojne, pa recimo to ekspanzijo Hitlerja, kjer je sploh v Veliki Britaniji pa v Združenih državah Amerike je bil zelo močen ta vpliv pacifizma. Ja, seveda. Pa neke, kako bi rekel, pogajanja s Hitlerjem. Ja. Potem je Hitler prestopil eno linijo, pa potem naslednjo, pa potem naslednjo. Potem so rekli, Poljska je zadnja linija, napadlo je Poljsko in potem so Britanci in Francozi napovedali vojno. Ne? Jaz mislim, da ljudje, kakor slišim, doskrat vzporednice dajejo s Hitlerjem in Putinom. Ja, mislim, Putina... Ker ni prva stvar to bila, recimo ta napad pred 2 letoma Ukrajino, imeli smo Krim, pa imeli smo... Seveda, ja. Ampak mislim, obenem pa se pozablja, da tisti, ki je bil napadalen, je bil pa Zahod s tem širjenjem NATO. Ne? To je bivši predsednik Türk je to jasno povedal. Razlog za ukrajinsko vojno je širjenje NATO. Zelo agresivno. Praktično so se evropske strani NATO obdali z svojimi postojankami. Ker je, po mojem, jaz nimam nobene simpatije do Putina, ampak noben ruski vladar bi si ne dovolil, da pride NATO na Črno morje.
nemogoče. Ja, ne razumem. Mislim, da bomo morali počasi končati. Prav, dejva. Mi je prav žal, da nisva prišla do samega razpada Jugoslavije, ampak bova Lahko enkrat drugič. enkrat drugič. Jaz bi se vam res rad zahvalil za vaš čas. Bilo mi je v veselje. No. Hvala lepa. Hvala vam.